Juga, lep pozdrav, moje ime je Matej Ravnikar, sem iz podjetja ESET Slovenija. Na današnjem videu bi rad pokazal, kako se prenese agente oziroma računalnike iz obstoječe on-premise, se pravi iz konzole, ki imate lokalno nameščeno v cloud konzolo. Se pravi, najprej se prijavite v cloud konzolo, kliknete Quick Links zgoraj in izberete Download Migration Policy. Jo avtomatsko prenesete, na to se prenese na vaš računalnik, na to se prijavite v vašo on-premise, se pravi v konzolo, ki imate umeščeno lokalno, kliknete Policies, izberete akcijo Import in izberete Import in kliknete Import. Na to v naslednjem koraku, ko importirate to politiko, se pravi, tukaj se vam že avtomatsko poimenuje ESET Protect Cloud Migration Policy, kliknete Edit in v naslednjem koraku si samo določite, za katere računalnike oziroma katerih računalnikih bo to veljalo. Se pravi, lahko migrirate celo skupino, lahko izbirate posamezen računalnik, recimo v našem primeru bomo zbrali samo en računalnik, kliknete OK in v naslednjih parih minutah se bo ta računalnik začel javljati v cloud konzolo oziroma konzolo v oblaku in ne bo več povezan v vašo lokalno ESET konzolo.